Čau, fol, ko smo kaj? Marsikdo tega mogoče ne ve, ker me je malo sram priznati, ampak tudi jaz sem nekoč bil otrok. In namesto, da bi samo pridno počakal, da odrastem in da pridem k pameti, sem... delal stvari. Jah, pač, takrat nisem vedel, koliko je to lahko cringe. Če kakšen otrok zdaj slučajno to gleda, nikoli ne delati nič, kar lahko vidijo drugi, ker ste neumni, nesposobni in se boste osmešli. Samo predlagam. V glavnem, ena od stvari, ki sem jih delal v otroštvu po nepotrebnem, so bile risanke. Enostavne, glupe, hipernasilne risanke. Zakaj? Ne vem. Ampak da poduči malo froce, kako je za njih dosti boljše in seveda za okolico, da so tiho in na mestu, dokar nimajo na jajc vsaj toliko dlak, kot jih imam jaz na faci, sem se odločil v temu narediti video. Dobrodošli v rubriki Markotovi vzgojni nasveti. No, gremo kar na prvo risanko. O moj bog, to je nasneževanje. Hura, sem rešil kolje. Ja, to je ta nivo štosov, ki jih 14-letnik premore. Pač, ne si tega delat. Počakajte, da vaši možgani dozorijo, preden jih poskusite ožeti za vsebino, ker drugače pride ven to. Zdaj, glavna inspiracija za moje risanke so bile serije iz 90-ih in to primarno dve. Prva je bila Dawson's Creek, najstniška limonada, ki mislim, da so jo pri nas rekli simpatije. In to je moj poskus parodije na to serijo. I don't wanna... Ime sem malo spremenil v upanju, da lahko to mogoče pomaga, da me kdo ne toži, ker pač sem verjel, da obstajajo šanse, da bo to enkrat dejansko uspešnica. Čau, Pejzi. Čau. Veš, Pejzi, jaz te ljubim. A kdo si ti? Ja, kvaliteta zvoka je neobstoječa. To sem snemal v en tisti super, super poceni mikrofon na palčki in še posnetke sem shranjeval v čim nižji kvaliteti, da šparam s prostorom na disku. Ker računajte, da to je bilo snemano več kot 20 let nazaj. Takrat je 1 GB disk bil luksus. Ma ne vem, če te resnično ljubim. Ja, okej, ma, kdo si ti? Glas za to risanko je bil moj in od moje sestre, zato posnet sem pač v uporabu kogarkoli sem slučajno imel pri roki in uno sekundo nismo bili skregani. Ma veš, Pejzi, jaz tudi nekaj dodozeno čutim, ma ne vem, če ono tisto to pravo. Ja, to je lepo, samo jaz ne poznam. Pejzi, kako se lahko tako hudoben. Kaj? A ja, ko še nisem znal dovolj dobro editirati, da bi odrezal ven un del, ko se smeje na koncu. Kaj? Dozon, o moj bok! A ja, tukaj nisem našel slike od mame od Dozona, tako da pol sem mi za glavo samo narisal neki začasno lih, da je. Sicer sem rekel, da jo bom zamenjal pol kasneje, ko bom našel, ampak pol se mi nikoli ni dalo. Vidite, to je zato, ker otroci nimajo dovolj vztrajnosti, da bi lahko karkoli dobro izpeljali. In zato je boljše, da se ničesar sploh ne lotijo. Čemu ne? Dozon, kaj ti si peder? Animacija in dialogi na top nivoju, seveda. Okej. Čekaj, Dawson, pa kaj nisi ti enkrat hodil z Joey? Ne, hvala. O moj bog, se mi pozabil v mori nekropolo. Nisem vedel, kako ponazoriti, da je nekdo že neki časa mrtv na figurici iz palčk, zato sem mi pač narisal rebra. A ja pa, za to glasbo, ko kdo umre, sem mislil dat uno tadadadan, sem pol nisem nikjer našel. Pač, takrat še ni bilo YouTube-a, tako da sem samo uporabil prvi klasični komad, ki sem ga dobil. Spet, kreativa po liniji minimalnega možnega odpora. Hej, Dawson, glej, imela silikonske joške. Pa res. Ker silikonski vsadki imajo zgleda niple. Ta Pejzi me je užalil in zdaj ga bom ubila. Čau, Pejzi. Ma glej, jaz te res ne poznam. Prosec! V to krvavito je što, kolikor se spomnim, ful preveč dela, glede na to, kako glupo izpade. O moj bog, si ga ubila. Ja! Okej. Ej, tvoj brat hodi z unim Dawsonom. Kaj? Jaz ga bom bila! Ful mi je všeč, ko sem kar naredil to žensko v neko totalno morilno psihopatko brez nobenega dobrega razloga. Zdravo. Čau, ti si tista, ki je ubila Pejzija, ne? Ja, in zdaj bo še vas!
Moj bog se je ubila. Ja! A. Okej. Okay. Jaz mi je tako bil tvojega brata. Pa čisto bežno spustimo zgodbo, to da so zgleda vsi očitno morilski psihopati. Prasec! Ej. O moj bog, sem jo ubila! Zdaj. Aha, sem jo vsu. In zdaj sem zadnji človek na svetu. Ampak sem tako sam. In ja, to je bil prvi del od... osmih! Wow, res sem videl ful perspektive v tem totalnem sranju. No, gremo pogledat še drugi del, da lahko vidite, da to niti približno ni šlo na boljše s časom. Čau, Dozvan. Čau, Joey. Kaj biš hodil z mano? Ma, Joey, kaj si pozabila, da sem peder? Dialogi še vedno za Prešernovo nagrado. A, pa res. Potem bom ubila onge Jacka. Ne, ne ubi Jacka. Ja, ubi mene, da ne rabim tega gledat. Čau, Jack. Čau, Joey. Oprosti, Jack, me ti moram ubiti. Ne. Oh, in bok, si ga res ubila. Ja, tako da zdaj lahko ljubiš mene. Ma ne, zdaj, ki si ubila Jacka, te ne morim ljubiti. Moj ljubu pejsi, ja. Presenetljivo tanka črta je med ljubiti in ubiti v tej risanki. A, potem bom ubila tudi njega. Ne, pejsija pa ne boš ubila. Oh, in bok, si jo ubil. Nje, moja ne hotem ubiti tebe. Zakaj? Ker ti ljubim. Čak, ti ne ljubiš Jacka? Nje, moja ga je ubila. A. Gdemo hodit? Okej. Okay. Kdo pa se ne bi zaljubil, tako logično razlago poteka dogodkov? Pejsi, ne. Zdaj moje življenje če nima smisla. Bom začel klati ljudi kar brez veze. Edini smiselni odgovor na dano situacijo. Ta tip nam plaši stranke. Ja, ma res. Pokliči njegov mamo in prijatelje, da ga malo pomirijo, dej. Dozvan, ustavi se. Ha? Dozvan, smiraj se tvoje mama. Dej, odloži tisto puško in se malo pomiri. O moj bog, je ubil svojo mamo. Jaz ne grem tam noter. Dozvan. Samo ker je umrl Pejsi, tvoje življenje še ni končano. Imaš še mene in Andy, ki smo tvoje dobre prijateljce. Ja, imaš prav. Ne, je tisto, da je vsake logika, da smo išla zgazen komet, jih takrat, ko je moje življenje dobilo nek pomen. Kevala. Okej, okay, ajde. To ni tako grozno, da sem dal not malo samozavedenja o tem, kako je vse totalno načrtno nesmiselno v tej risanki. Mislim, še vedno je grozno, ampak ne tako grozno. Pol sem dodal še disclaimer na koncu. Ta risanka je vsebovala visoko stopnjo nasilja in ni bila primerna za otroke. Pač ta klasičen, simpatičen štos, da nekoga opozoriš, ko je že prepozno. In očitno mi je bilo to tako všeč, da sem se odločil narediti še en disclaimer na koncu. Ne vem, kako so se eni idioti spomnili, da je ime Dozvan's Creek podobno imenu Dozvan's Creek in bi me radi tožili. Poleg tega pa menijo, da so sličice ljudi uporabljene za glave namesto krokcev podobne igralce nadaljevanke Dozvan's Creek in da je to morjenje s pištolami in ostalimi navadnimi predmeti silno podobno morjenju z brezkončnimi nakladanji v zgore omenjeni nanizanki. Zato je možno, da bo ta epizoda Dozvan's Creeka bila zadnja. Ne vem, če nisem dejansko bil boljši v pisanju disclaimerjev kot pa v snemanju risank. No in druga serija iz 90-ih, po kateri sem črpal navdih za moje risanke, je pa legendarni Walker Texas Ranger. To je drugače res ena od najbolj neumnih serij z moje mladosti, z najbolj podcukranimi junaki, najbolj klišejskimi zlikovci in najbolj nesmiselnimi scenariji, kar jih je svet kdaj videl. In to je bil moj poskus parodije cele zadeve.
Ja, Mare sem si pravil v teh risankah in moja stran je bila Mare Rules. Boli že samo, ko pomislim za nazaj. Ja, kaj? En tip je pokodil joint pri čolo. Prihajam. Čau, trivet. Čau, Walker. Kaj je res, kaj sem čul? Je, spagetija. Zdaj je vredno tam notri s prijatelji. Bo treba odred. Ej, ma kaj si res da je spešel lokativ joint? Ma ja, dej, je bil navadni čik. Ha, se mi je zdelo. Stojte, policija! Ej, ne neka kadi! Ej, še miga! Vidiš, trivet? Danes smo naredili svet varnejši. Eja. In nisem naredil samo eno epizodo te risanke, ampak 11. Ker pri teh letih pač preprosto ne veš, kaj delaš. Preprosto še nisi videl dovolj drugih reči, da bi lahko res razumel, kako je to tvoje slabo. Sej pol ene zadeve so malo napredovale. Če gremo pogledat 11. epizodo, recimo... Ok, trivet, pripravljen? Halo? Evo, tukaj sem dogajanju dejansko dodal ozadje. Si mislite? Glejte ta ogen, ste videli mogoče kdaj kaj bolj realističnega v lajfu? Kaj? Je bil umor? Pridemo takoj. Gremo, trivet. Emo, Bek, ti je grezne. Ja, s tem se bom kar strinjal. Ozadje se mi očitno dalo narisati samo za prvo sceno in nikoli več. Ker kot srednji šolec preprosto nimaš časa za take detajle, ker si ful preveč zaseden z... Pač, tvarmi. Trivet, poglej. Če pogledaš po strani, je to Z. Torej je bil Zorro. Oh, ja. Ta klasična obalna izgovorjava stvari pobrana iz italijanske televizije, kot Zorro ali pa Batman. Je, sem, če pogledaš iz druge strani, je to ne. Potem bi lahko bil tudi Nachoman. Torej, je prav toliko možnosti, da je bil Zorro, kot da je bil Nachoman. Je, če pomoš se Zorro bolj pogosto podpiši, kako ga ubije, to še vedno izključuje možnosti, da je bil Nachoman. To je v bistvu Helena in Rock sploh nista hodla. Sem se celo trudil uporabljati dvojino, da bi spadil bolj razumljiv za gledalce izven obale, ker to je bil problem, zakaj teh risank noben ni gledal. Kaj? Je ena bomba na šoli. Prihajam. Ne bojte se, otroci, mi vas bomo rešili. Poglej, tam je. Kakšna pozornost na detajle. Še ura se premakne skoraj vsako sekundo. Bilo treba prerezati srdečo žico. Je, sem, Wilkin, tako lahko umremo. Res je. Ideja. Na, prereži rdečo žico. Po mojem si bo nečil. Ups. In ja, glejte, če ne drugo je smešno. To, da sem kdaj mislil, da bo to smešno. Naj še enkrat ponovim. Če to slučajno gledate in ste otroci, ne delat stvari. Vem, da vam ljudje vedno govorijo, da verjamite vase, ampak to vam govorijo, ker vas v resnici ne marajo in bi se vam radi smejali za hrbtom. Edino, kar lahko verjamete, je da tako kot zdaj vi gledate na te glupe risanke, tako mi ostali gledamo na vaše TikToke. Čisti, nefiltriran cringe. Zato naslednjič, ko boste dobili idejo za kaj naredit, kar vam niso naročili starši ali učitelji, si to samo napište na listek, dejte v mapo glupe otročje ideje in jo odprite enkrat, ko boste starejši in se boste hoteli čemu smejati. Na samem. In to je to za ta video. Če vas je volja, ga smete lajkati in se naročiti na moj kanal. Poleg tega sem pa razmišljal, da je mogoče čas za kakšen nov video o bednih oglasih iz Bolhe. Tako da, če najdete kakšnega ekstra smešnega, ga lahko kot ponovadi zalepite v komentarje in jaz vas bom omenil v video, če ga uporabim. Ajde, čauči bauči!